Pozdravljeni, dragi gledalci. Danes bomo govorili o starovercih. Staroverci so bili ljudje, ki so živeli v tesni povezanosti z naravo, preden je krščanstvo prevzelo njihovo okolje. No, danes pa bomo govorili o starovercih na Slovenskem. Njihova vera, ki jo danes poznamo kot čudno vero, ni častila bogov v človeški podobi, temveč naravo samo. Najvišje božanstvo Nikarmana je bilo vseobsegajoči duh narave, ki ga niso opredelili z obliko. Vse, kar so častili, je izviralo iz naravnega sveta. Sveti kamni, drevesa in izviri so bili središča njihovega duhovnega življenja. Pavel Medvešček, konservator za ljudsko dediščino, je bil ključna osebnost pri odkrivanju staroverske tradicije. Njegova radovednost ga je pripeljala do staroverca Janeza Strgarja, ki mu je po dolgoletnem pridobivanju zaupanja razkril skrivnosti te vere. Medvešček je desetletje zapisoval njihovo zgodovino, obrede in način življenja, ter prisegel, da teh zgodb ne bo objavil, dokler ne bo prišel pravi trenutek. Njegova knjiga Iz nevidne strani neba je izšla leta 2007. Staroverci so verjeli, da je narava sveto božanstvo. Vsako drevo, kamen in izvir je imel svojega duha. Zahvaljevali so se Nikarmani za letino, za posekano drevo in celo za energijo, ki so jo črpali iz počitka pod starim drevesom. Njihov svet je temeljil na spoštovanju naravnega kroga, rojstvo, smrt in ponovni začetek. V drugi obliki so bili del neskončne povezanosti z naravo. Svetišča starovercev so bili kraji z naravno močjo, ki jih je ustvarjala Nikarmana. Vsak staroverec je imel svojega zduhca, varuha in zaupnika, s katerim se je posvetoval. Verjeli so, da se življenje po smrti nadaljuje in da bo posameznik izbral svojo novo obliko tik pred smrtjo. Tako so pokojnikom dali le nekaj simboličnih predmetov, ki jih bodo spominjali na dom. Namesto porok so imeli staroverci obred ovenčanja, kjer sta si nevesta in ženin izmenjala venček iz travnaških rož. Ob rojstvu so otroke umivali v zdravilni vodi in zalili drevo, ki je simboliziralo njihovo življenje. Poseben pomen je imel tročan, trikotnih 3 točk, ki je predstavljal energetsko ravnovesje in ga najdemo pri zasnovi domačij, svetovnjakov in celo svetišč. Staroverci so nam zapustili pomembno sporočilo. Naravo je treba spoštovati, saj smo njen del. Staroverska religija je več kot le religija. Je način življenja, ki nas uči ponižnosti, spoštovanja in povezanosti z naravo. Če želite izvedeti več o skrivnosti starovercev, preberite knjigo Pavla Medveščka Iz nevidne strani neba in obiščite starodavne kraje v Posočju, ki so še vedno prežeti za njihovo energijo. Drugače kot zanimivost, slovenski staroverski bogovi so pa Triglav, Vesna, Savrun in tako dalje. Upam, da vam je bil današnji dokumentarec všeč. Če vam je bil všeč, pritisnite like in se naročite. Hvala in lep dan.